Inšpektor, ki je vodil ta primer, je do ponedeljka odsoten, zato danes šolskega ministrstva le pisno pojasnilo. Inšpektor je v nadzoru zaradi medvrstniškega nasilja in zaradi prijave, da se ne izvaja pouk biologije in kemije v 8. in 9. razredu, ugotovil veliko nepravilnosti in kršitev. Ravnatelj je ravnal malomarno, ni dosledno izvrševal nalog in vsem učencem ni zagotovil varnega in spodbudnega okolja, zaradi česar so v zavodu nastale hujše posledice. Ravnatelju in šoli je inšpektor izrekel 11 odredb, 9 predlogov za izboljšave in 14 opozoril, svetu šole pa predlagal, naj ravnatelja razreši. V šoli Deskle danes vsi molčijo, za našo kamero je govoril le župan občine Kanal ob Soči. Kaj pa ravnatelj ima še zaupanje vas kot ustanovitelja? Moram počakati mnenje sveta zavoda in pa videti tudi mnenje inšpektorata. Vsekakor, če je toliko stvari naštetih, se bo treba resno pogovoriti. Že jutri naj bi se sestal svet šole. Ravnatelj po neuradnih informacijah ni povabljen. Ni tudi znano, ali bo svet obravnaval inšpekcijsko poročilo. Inšpektorat odločitev sveta zavoda in poročilo v zvezi z razrešitvijo ravnatelja pričakuje do 10. februarja. Deček, žrtev nasilja, sicer od torka obiskuje osnovno šolo Milojke Štrukelj v Novi Gorici.